Povratka više nema. Čuvaj mi ovo životom svojim. Šel jsem zgebil pogreb mojega očeta. Govori ne. Nisem ga ubila. Ali jemljete mamila, gospa Zidar? Včasih. Ste kdaj jemali mamila skupaj z doktorjem Zidarjem? Šur. Kakšne vrste mamila? Kokain. Ste že kdaj fukali na kokainu, gospod zasliševalec? Lepo je. Na Cojšnih odmevih gostimo slovenskega znanstvenika in podjetnika, enega najbogatejših Slovencev, programerja, glasbenika in nevrologa, doktorja Sebastiana Zidarja. Doktor Zidar, ste prvi slovenski znanstvenik z Nobelovo nagrado. Kako se počutite? Ja, za odločitev sem zvedel šele včeraj, tako da si pravih vtisov še nisem uspel urediti. Sem pa vesel priznanja slovenskemu znanju. Zasluge seveda grejo predvsem naši ekipi na nevrološkem oddelku inštituta Jožef Stefan. No, Nobelovo nagrado ste prejeli, citiram, za dosežke v premostitvenih tehnologijah biotkiva in kibernetičnih organizmov. Zakaj pravzaprav gre? Vse ni težko razumeti. Besede so komplicirane, tehnologija sama pa ne. Nakratk, na inštitutu nam je pred dvema letoma prvič uspel povezati očesni živc prašiča s kirurško ustavljenim vezjem, elektronskim vezjem in ta signal očesnega živca amplificirati na standarden AV signal. Če se smem pohecati, skonstruirali smo prašiča kamero. No, letos pa nam je uspel naš veliki met. Isto nam je uspel narediti s človeškim subjektom in to brez kakršnega koli tveganja. In kako vam je to uspelo? Ja, čip je dovolj mehen, da se ga da ustaviti kamorkoli v telesu, ker je človeško telo z nevrološkega stališča navadna mreža in podatkovni paketi potujejo vse smeri, vse oživčene dele telesa in teoretično ni noben problem prestreči informacije, ker kol, če veš, kaj iščeš. Vse ostalo je dekodiranje in software. No, se boste pripeljali tudi tega lepotca. Ja, to ne naš Ožbej, sicer zelo redke pasme vrhovških gonič. Ožbi. Ne, tato. Ja, no. Ja, Ožbej ima za ušesom ustavljen en tak umestnik in ta čip je seveda popolnoma plod slovenskega znanja v povezavi s standardnimi tehnologijami, kot so Bluetooth, Wi-Fi, TCP/IP, USB 2.0, FireWire. A lahko pokažemo sliko? Prvi prototipi, ki smo jih testirali lansko leto, kot taki seveda niso imeli enkripcije in požarnega zidu, zato ste v nekaterih medijih lahko zasledili špekulacije okoli skrbi za varstvo osebnih podatkov. No in kako pa je s konkretno uporabo tega vašega čipa? Ja, poudariti je treba, da špionaža ni edino, kar naš čip more. Nekaj enkrat ustavljanje... Njega imajo že vsi. Jutro bo na naslonci Lady, Maga, Smrkle. Totalen over exposure. Mene on ne zanima. Teoretično, ja, ampak kaj pa praktično? Ja, se pravim. Vse odvisno od softvera. Ker čip je enkrat nameščen, mu lahko ukazujemo po mili volji. Jaz sem Pero. Peroreport.si. Utrujeno četo vojakov z ugrejenim čipom lahko motiviramo na ukaz, da se kot en mož požene v... Jaz bi rabil neki tazga za mamo umiriti. ...besedno na ukaz, ne, s pritiskom na tipko računalnika. Bolečine lahko preprosto odklopimo, depresije lahko preprosto odklopimo, ženskam lahko pomagamo do boljšega, bolj zdravega spolnega življenja, otroke lahko naučimo redoljubnosti, etc., etc. Kaj pa nevarnosti nove tehnologije? Gre lahko kaj narobe? Menda ste imeli na začetku kar nekaj težav s hekerji. Global sem rada hodila, dokler ga niso zaprli. Pa naenkrat nikamor nisi več mogel iti zvečer. Nikamor.
Same mulerije posod. In pol naenkrat pogruntaš, da se že oren klažeš, da jih še nimaš 30. In to vsak let bolj. Pa pa začneš iskati koga, ki bi te vsakem pelu. Ali pa oren ga speku. Medijska vojna se začenja. In si ti krevaterji bi te najprej samo okoli vozili, pa bi te pa sam še pekel. Jebeš to. In pa sem se poročila s prvim, ki me je orang popeku. No, kdo pa so vaši najhujši konkurenti? Letos. Google, Apple, Toyota. Res sem ga imela rada. Kaj pa? Microsoft? Kljub samo. Lepo vas prosim. Res rada. In kakšen je vaš naslednji projekt? Izdali bomo CD z največjimi uspešnicami inštituta. Ne. Hec. Naš naslednji projekt je program umetne inteligence On Ivan, ki ga bomo te dni predstavili javnosti. No, hvala doktorju Zidarju za obisk v studiju. Mi pa se že selimo v Maribor, kjer so odkrili že drugi primer mačje gripe. School, I learned English in the school, A, B, C, D, E, F, G, watch out, baby.